Ok, odlično, torej sporočate, da je sedaj zvok boljši. Zdaj vsa mora biti na vprašanje, to sem na začetku pozabil povedati. Če ima kdo kakršnokoli vprašanje, ga lahko postavi v klepetalnik, torej v chat, in bomo potem tekom same predstavitve ali pa na koncu še namenili nekaj časa, da odgovorimo na vaša vprašanja. Torej, prva stvar, ki jo bomo danes pogledali, je povezava z IP telefonijo. Torej, če imate v vašem podjetju telefonsko centralo, recimo kličete veliko vaše stranke ali pa potencijalne stranke, se lahko tudi Intrix poveže z temi telefoni. Ne? Torej, prvi pogoj je, da imate v samem podjetju neko telefonsko centralo, drugi pa, da ta centrala omogoča povezovanje z drugimi sistemi. Zdaj, sam namen tega je, da si olajšate klice. Ne? Torej, ni treba vedno dvigovati telefona, iskati nekih telefonskih številk in jih pisovati na številčnico, ampak lahko enostavno samo z dvema klikoma sprožite nek telefonski klic iz same aplikacije. Zdaj, v Intrixu se tudi takole. Tukaj na zavihku podjetja vidimo na desni strani eno ikonico z telefonsko slušalko in pa stolpec kliče. Ne? Torej, če imamo povezane izhodne klice, lahko dejansko samo z dvema klikoma že kar sprožimo klic in kličemo neko osebo ali pa podjetje. Zdaj ta implementacija, torej ta ikona se lahko implementira na čisto vse zavihke, kjer vnašamo telefonske številke. Ne? Torej, tukaj zdaj vidimo na samem, trenutno smo na zavihku podjetja in vidimo, da imamo vnešene telefonske številke podjetij, zato lahko iz tega zavihka sprožimo nek klic. Enako lahko naredimo recimo na zavihku kontakti, torej tudi na kontaktih imamo vnešene telefonske številke in vidimo, da tudi tukaj lahko sprožimo nek klic. Ne? Prav tako enako velja recimo za neke aktivnosti, torej za klice, torej tudi tukaj, kjer vnašamo aktivnosti, lahko kličemo direktno iz same aplikacije. Zdaj, kako to izgleda? Tukaj pri samem izhodnem klicu, torej se postavimo z miško samo na tole ikonico in se nam v oblačko izpišejo vse telefonske številke, ki so shranjene na tem zapisu. Torej, na podjetju imamo samo eno telefonsko številko, tukaj recimo imamo dve in zato tudi se prikaže ta obe. Ne? Torej, samo z miško, ko se postavimo oziroma kliknemo na telefonsko slušalko, izberemo telefon, na katerega želimo klicati in potrdimo izbiro z kliči. Torej, ko kliknemo na kliči in če imamo spostavljeno povezavo, se že kar sproži klic. In na to recimo, če uporabljamo neke poslušalke ali pa karkoli drugega, že imamo na vezi to osebo. Ne? Zdaj, torej, če pogledamo vnosni obrazec za podjetja, vidimo tukaj polje za telefon, torej, kot smo že omenili na začetku, posod, kjer imamo polje za vnos telefonske številke, se lahko uredi direktno klicanje iz same aplikacije. Zdaj, ta modul, pa tudi vsi naslednji, ki bomo pokazali, niso zdaj to neki fiksni moduli, torej tako, niso najedni tako, da morajo točno tako izgledati, torej, kot smo si mi zamislili. Tudi same funkcionalnosti se lahko prilagajajo, zaradi nekateri že dobro poznate Intrix, nekateri se komaj srečujete z njim, ampak nekateri že veste, da se lahko res marsikaj prilagaja v sami aplikaciji. Torej, nič ni fiksno, vse se lahko prilagodi vašemu procesu in tako je tudi pri IP telefoniji. Torej, mi lahko zdaj recimo, oziroma vi se lahko odločite, da želite klicati samo iz zavihka kontakti, zato se ta zadeva samo implementira na kontakte. Je pa seveda, če pa želite, se pa lahko tudi tako, kot smo pokazali in na podjetja ali na aktivnosti oziroma kjerkoli se vnaša telefonska številka. Torej, tukaj tudi vidimo dva stolca z telefonskimi številkami in na to prikaz na samih slušalki. Torej, vidimo izhodni klici, zelo enostavno, samo z dvema klikoma in sprožimo klic. Potem druga smer povezave z IP telefonijo so pa dohodni klici, ne, torej ti vhodni klici, ki jih mi prejmemo. Tukaj se lahko zadeva uredi tako, da ko mi dobimo nek dohodni klic, se že kar odpre kartica klicatelja. Ne? Torej, preden se že javimo na telefon, že dejansko vidimo, kdo nas kliče, vidimo vso zgodovino klica, hkrati si pa lahko tudi zabeležimo novo aktivnost kot nek dohodni klic, ker si zapišemo vse
podrobnosti tega klica, kar smo se z nekom dogovorili, in pa morda že kreiramo kar nov klic za naprej. Zdaj, da pokažemo, kako zadeva deluje, smo tukaj naredili eno simulacijo dohodnega klica. Torej, recimo, če nas kliče nekdo, ki je že v sami aplikaciji, se to pokaže takole. Ne? Torej, tukaj v spodnjem levem kotu se prikaže, da je aktiven klic, vidimo telefonsko številko in izpiše še, koliko preteklih klicev že imamo iz te telefonske. Ne? In zdaj, če kliknemo na to povezavo, se odpre kartica klicatelja. Torej vidimo, kdo nas kliče, v tem primeru to podjetje Ptujska klet. Vidimo recimo, kdo je skrbnik, vidimo vse pretekle aktivnosti, ki so bile izvedene z tem podjetjem, priložnosti, aktivnosti. In tako da res že tekom samega klica oziroma preden se spohjavimo, vidimo vso zgodovino tukaj skozi opise recimo preteklih aktivnosti. Vidimo, kaj smo se že s to stranko dogovarjali in smo že v bistvu pripravljeni vsebinsko na nek pogovor. Ne? Hkrati vidimo, da lahko tudi zabeležimo že ta nov klic, torej ni treba iskati zdaj tega podjetja in klikati na novo aktivnost, ampak samo kliknemo na tale link, zabeleži prejet klic. Odpre se že kar novo vnosno okno za vnos nove aktivnosti. In tukaj vidimo, da so že vsi podatki, ki jih imamo na kartici podjetja, že izpolnjeni. Torej, preko telefonske številke vhodnega klica je aplikacija že prepoznala, na kateri kontakt oziroma podjetje je ta telefonska številka vezana. In so že vsi ti osnovni podatki so se že izpolnili. Ne? Torej, vidimo, da je že vnešeno podjetje, kontaktna oseba, telefon, potem prepisal se je datum in čas, torej že kar na trenutni datum in čas. Izvajalec smo mi, torej, ker sem jaz prijavljen kot uporabnik Jure Horvat, se tukaj avtomatsko izpolni izvajalec. Tako da zdaj nam še samo ostane, da opišemo zadevo te aktivnosti in pa nek opis. Ne? Torej, recimo, če je za novo popraševanje, samo popraševanje in pa nek opis, torej vsebino klica, za kaj se gre, recimo. In to lahko izpolnjujemo že takoj, ko imamo še nekoga na vezi. Ne? Torej lahko kar sproti pišemo opis, recimo, da stranka želi ponudbo. To že kar vnesemo v sam. Hkrati pa že lahko kreiramo naslednjo aktivnost. Ne? Torej zdaj si tukaj zabeležimo, kaj je vsebina trenutnega klica. Potem to aktivnost zaključimo, ker smo tale klic končali. Hkrati pa že lahko naredimo naslednjo aktivnost. Ne? Torej kliknemo tukaj na naslednjo aktivnost. In samo izberemo datum in čas naslednje aktivnosti, torej če vemo, da bomo danes ali pa na jutri pripravili in poslali tej stranki novo ponudbo, si lahko že kar zabeležimo nek follow-up klic, recimo čez en teden. No? Torej, 28.7. zadeva se prepiše iz te trenutne naše zadeve in samo vnesemo še opis naslednje aktivnosti. Recimo, meri. Če nastavimo opomnik, da ne pozabimo na neko aktivnost, lahko rečemo recimo 5 minut pred začetkom, da želimo opomnik preko SMS-a. Tako, zapis shranimo in hkrati se bo shranila tale naša obstoječa aktivnost in kreirala naslednja za naslednji teden. Zdaj, druga možna varianta te implementacije je, torej, da se proži dohodni klic z novo številko, ki pa še ni v naši bazi. Torej, če imamo, tukaj smo v tem primeru videli, da se je, ko je aplikacija prepoznala dohodni klic, je že kar odprla kartica klicatelja, v primeru, ko pa ne, še nimamo te osebe v bazi, se pa prav tako prikaže povezava, torej, da je aktiven nov klic, v tem primeru bi nam že v telefonski slušalki zvonilo, in ko se javimo, lahko v bistvu s klikom na to povezavo že kar dodamo nov kontakt. Torej, pomembno je, da v bazi CRM zabeležimo res vse osebe, s katerimi smo v kontaktu, torej, predvsem tudi potencialne, tiste potencialne klice,
ali pa tudi obstoječe. Zato, ker recimo vedno, ko bomo naslavljali potem te osebe ali s kakršnikoli follow-up klicem ali bomo klicali za mogoče kakšne ponudbe, za fakture, bomo izvajali kakšne marketinške kampanje, je pomembno, da imamo res nabor vseh oseb, s katerimi smo v kontaktu in potem lahko preko filtrov, recimo preko funkcije v podjetju, pridemo res do tistih oseb, katere potrebujemo. Zdaj, če kličemo recimo v zvezi s kakšnim računom, potem potrebujemo nekoga iz računovodstva. In zdaj, če je morda nekdo iz računovodstva že klical naše podjetje in smo si mi ta kontakt shranili, ga že imamo v bazi. In ni treba potem spet iskati po nekih imenikih ali pa karkoli podobnega. Tako da je res smiselno, da si zabeležimo čim več kontaktov in ko imamo vzpostavljeno povezavo z IP telefonijo, lahko to spet naredimo enostavno z dvema klikoma. Torej, kliknemo na tisto povezavo pri zahodnem klicu, vidimo, da se je odprlo vnosno polje za vnos novega kontakta. Torej, tukaj še samo zapišemo ime in pa priimek. Telefonska številka te osebe se je že samodejno izpolnila, prav tako je že izpolnjen skrbnik, to smo mi. Potem pa še samo recimo izberemo podjetje, na katero bomo to vse povezali. Lahko dodamo še mobilni telefon ali pa e-naslov in pa izpolnimo funkcijo v podjetju. Te podatke lahko dobimo od te osebe tekom klica in na to samo še zapis shranimo. Torej, na tak način deluje povezava z IP telefonijo. Torej, vidimo, da je, ko je zadeva vzpostavljena, sama uporaba zelo enostavna. Praktično z par kliki lahko prožimo neke klice ali se pa na njih javljamo. Naslednja stvar, ki si jo bomo pogledali, so pa marketinške kampanje. Zdaj, tukaj bi še samo odgovoril, gospod Janez sprašuje, da nima ikone za klic. V bistvu zdaj vse te zadeve, ki jih danes tukaj kažemo, so narejene po meri, torej mi imamo tukaj pripravljene neke testno aplikacijo z implementiranimi določenimi zadevami za namene predstavitve. Niso zdaj te zadeve tukaj niso del osnovne aplikacije, ki jo vi dobite, ko postanete naš naročnik, ampak so nadgradnja. Tako kot je tudi naziv, mogoče oziroma kot sem na začetku povedal, danes imamo napredne rešitve, ki so praviloma narejene po meri, torej se prilagodijo vašim procesom, zato tudi niso del že osnove, ker nekdo se lahko odloči, da bo imel samo recimo urejeno povezavo za izhodne klice, ne pa tudi za dohodne. Nekdo želi imeti oboje, nekdo želi klicati iz kontaktov, nekdo želi iz podjetij kontaktov in aktivnosti, tako da vse te zadeve se prilagodijo, zato niso kot del nekega fiksnega modula, ki bi se kar vklopil ali pa že bil v sami aplikaciji, ampak se vedno uredi po meri. Prav tako vi lahko imate več različnih central. Ni zdaj to fiksno vezano samo na eno centralo. Lahko se poveže z Telekomom, lahko se poveže s kakšnim drugim ponudnikom, zato se vse zadeve vedno najprej dorečejo, torej se definirajo z vami od samega procesa do same izvedbe na tehnični ravni, nato se pa zadeva implementira. In to praviloma velja za vse, kar bomo danes pokazali, razen nekaj delov, ki so pa recimo ravno tukaj pri reklamacijah že vključeni v samo osnovo. Tako, torej nadaljujemo z zavihkom reklamacije. Zdaj tukaj zavihek, takšen kot ga gledamo sedaj, je že del osnove, ampak se lahko nadgradi. Torej, če recimo za začetek samo vnesemo neko osnovno kampanjo, toliko, oziroma pardon, rekel sem reklamacije, mislil sem pa kampanje. Torej, gremo na marketinške kampanje. Za začetek bomo vnesli neko marketinško kampanjo, toliko, da vidimo, kako v bistvu v osnovi ta zadeva deluje in kako se lahko potem nadgradi. Z marketinškimi kampanjami mislimo na čisto vse aktivnosti, s katerimi naslavljamo naše stranke ali pa naše potencialne stranke. Torej, lahko so to neki mailingi, lahko je to neka fizična pošta, lahko je tudi obisk recimo oziroma prisotnost na sejmu, torej, če ste vi recimo prisotni fizično na nekem sejmu, se lahko enostavno odpre nova marketinška kampanja in si potem zabeležite vse kontakte, ki ste jih na tem sejmu pridobili ter vse priložnosti, ki ste jih na tem sejmu generirali. Tako da potem dobite skozi neke filtre ali pa poročila v Intrixu točen vpogled,
kako ste bili na nekem sejmu oziroma z neko kampanjo uspešni, koliko ste kreirali nekih popraševanj, koliko je bilo realizacije in tako dobite res nek pogled, v katere kampanje se recimo bolj slače izvajati, kjer imate manj uspeha in ostale podatki. Torej, za začetek bomo pokazali eno res čisto osnovno marketinško kampanjo, recimo, da pošiljamo novoletno čestitko. Ta del je že del osnove, tako da tukaj ne gre za nadgradnjo. Ima pa eno funkcionalnost, ki jo bom pokazal, to je tiskanje na kuverte oziroma tiskanje na lepk, za katero pa po mojih izkušnjah se večkrat zgodi, da morda kdo sploh ne ve, da obstaja v sami aplikaciji. Torej, za začetek vedno odpremo novo kampanjo. Tukaj vidimo vnosno polje skrbnik, kjer se že samodejno izpolni z prijavljenim uporabnikom, lahko ga seveda zamenjamo, če želimo. Skrbnik je oseba v vašem podjetju, ki je pač odgovorna za izvedbo te kampanje. Potem imamo datum, torej kdaj se kampanja izvaja. Ponesemo naziv, bomo rekli recimo novo. Izberemo tip, v tem primeru gre za fizično pošto. Potem lahko dodamo morebitne stroške kampanje, torej če smo recimo prisotni na sejmu ali če pošiljamo neko fizično pošto, imamo tukaj vedno neke stroške, zato vnesemo nek strošek naše kampanje. Potem poljubno lahko vnesemo opis, torej neko zadevo oziroma vsebino in pa dodamo pripombe. Zdaj, če pošiljamo neko fizično pošto, je lahko to izgled, recimo neka slika ali pa karkoli, tako da ko gledamo zadeve za nazaj, točno vidimo, kakšno vsebino smo imeli. Torej, ko izpolnimo vse te osnovne podatke, samo kliknemo na shrani in smo že ponesli prazno kampanjo. Torej, tukaj vidimo, kampanja je kreirana, zdaj pa gremo na podjetja oziroma kontakte, ki bodo prejemniki te kampanje. Torej, v našem primeru lahko naslavljamo neko, če pošiljamo neko fizično pošto, ki ni ciljno usmerjena, lahko kar pošljamo na naslov podjetja. Zato lahko vključimo samo podjetja. Če pa želimo recimo izvesti kampanjo, ki je usmerjena do neke določene kontakte ali pa določen tip kontakta, recimo vsem prodajnikom, želimo poslati nek prodajni katalog, potem gremo na kontakte, skozi filtre izberemo vse prodajnike in jih na to vključimo v to našo kampanjo. In tu potem spet pride prav, da imamo res opisane vse kontakte, s katerimi smo bili v stiku, tako kot smo prej pokazali, in da si tudi zabeležimo, kakšno funkcijo v podjetju imajo. Zdaj, same zapise dodajamo na kampanjo tako, da jih označimo ali pa filtriramo, torej skozi filtre lahko recimo tukaj zožimo si nabor, pa recimo vključimo samo podjetja določene države, recimo v našem primeru smo Slovenije, kliknemo na filtriraj, dobimo filtriran seznam. In na to preko tele dodatne akcije, tukaj zgoraj zavim gumba dodaj, vidimo tale siv gumb z temi pikami, kliknemo dodaj oziroma odstrani iz kampanje. Odpre se pomožno okno, kjer izberemo zdaj to našo kampanjo, torej rekli smo novoletna čestitka, tukaj vidimo, da je že prikazana, jo izberemo, tip akcije bo dodaj, torej v našem primeru dodajamo zapise in na to pa še izberemo, kaj bomo uporabili. Torej imamo tri možnosti, prikazani zapisi, vsi zapisi ali pa izbrani zapisi. Zdaj v našem primeru bomo rekli vse zapise, ker smo jih filtrirali. Zdaj, če bi ročno poklikali samo določene, bi rekli izbrane zapise, lahko pa tudi kliknemo na prikazane zapise. To so pa vsi zapisi, ki so na prvi strani oziroma na tisti strani, ki jo imamo odprto. Akcijo potrdimo z klikom na tale zeleni gumb in počakamo, da se podjetja dodajo na kampanjo. Tako, ko je akcija uspešno zaključena, se tukaj spiše obvestilo, torej vidimo, da je število dodanih podjetij 29. In zdaj, ko kliknemo na našo kampanjo, tudi tukaj vidimo, da je število podjetij 29. Torej, sedaj smo dodali podjetje na kampanjo, sedaj bomo pa s temi podjetji izvedli dejansko našo to marketinško aktivnost. Zdaj, kako pridemo do teh podjetij ali pa kontaktov, najbolj enostavno je, da enostavno tukaj kliknemo na tale modri gumb podjetja in že pridemo na filtriran seznam, torej tistih podjetij, ki smo jih dodali na to kampanjo. Čakamo, da se seznam naloži.
tako vidimo, da se je že kar samo dejno nastavil ta filter od prej, vključen, torej vključen v kampanjo novega čestitka in imamo že pred sabo celoten nabor. Če smo mi direktno na tem zavihku podjetja, lahko seveda tudi sami izberemo ta filter, hkrati se pa tudi vidi na sami kartici podjetja ali pa kontakta, v katere vse kampanje je bil ta zapis vključen. Ne? Torej, če odpremo kartico podjetja, vidimo tukaj na zavihku ostalo, vključen v kampanje in imamo tukaj seznam vseh kampanj, v katerih je bil ta kontakt ali pa podjetje udeleženo. Torej, ko smo filtrirali, bomo zdaj pokazali, kako lahko si poenostavimo pošiljanje fizične pošte, tako da gremo na tiskanje naslova. Torej, spet gremo tukaj na dodatne akcije, kliknemo tiskanje naslova in lahko natisnemo koverte ali pa nalepke. Ne? Torej, če imamo tiskalnik, ki je prilagojen za tiskanje kovert, lahko izberemo koverte, drugače lahko natisnemo nalepke in jih enostavno nalepimo na neko fizično pošto. Ne? Torej, izberemo tukaj tip, torej velikost nalepk, lahko izpišemo državo, če pošiljamo v tuje države, zdaj v našem primeru to ne bomo, in pa spet uporabimo vse zapise. Ne? In ko kliknemo natisni, se že zgenerira torej predloga za tisk. Tukaj vidimo, glede na velikost, ki smo jo izbrali, se že pripravi torej, predloga za tiskanje in sedaj samo pravilno ostavimo v naš tiskalnik nalepke in jih natisnemo za naslovi vseh, ki smo jih vključili v našo kampanjo. Ne? Tako da s tem si lahko potem poenostavimo, odpadne neko ročno pisanje naslova in enostavno samo natisnemo te zadeve. Ne? Torej, to je neka res osnovna uporaba kampanje, ki se pa lahko seveda nadgradi, tako da se poveže z sistemi za masovno pošiljanje e-pošte. Zdaj, v zadnjem času je vedno bolj, oziroma je že pre nekaj časa vedno bolj popularno pošiljanje nekih mailingov. Za pošiljanje mailingov vedno uporabimo neke namenske aplikacije, kot so recimo MailChimp, ScholarMail, SendinBlue ali pa kaj podobnega. In vse te zadeve se lahko tudi povežejo z Intrixom. Ne? Torej, mi lahko, tako kot smo sedaj pokazali, ustvarimo novo kampanjo. In v tem našem primeru gre za neko masovno pošiljanje pošte. In če imamo povezan zavihek kampanje z katerim od teh sistemov, lahko spet zelo enostavno s par kliki prenesemo celoten seznam prejemnikov v to aplikacijo za pošiljanje e-pošte. Ne? Torej, postopek je popolnoma enak, kot smo ga že naredili na prejšnjem primeru, torej dodamo novo kampanjo, naredimo segmentacijo na podjetjih in pa kontaktih, ter dodamo ta podjetja in pa kontakte na samo kampanjo. Na to pa to kampanjo izberemo. Gremo spet tukaj na te dodatne akcije in rečemo pošli v MailChimp kampanjo. Torej v našem primeru smo našo testno aplikacijo povezali z MailChimpom in spet samo tukaj z enim klikom odpremo dodatno polje. Tukaj se je že samodejno izbrala ta naša kampanja. Tukaj na desni strani pa s klikom na izberi dobimo preko te povezave, ki je vzpostavljena, seznam vseh mailing seznamov, ki jih imamo v MailChimpu. To lahko je eden, lahko jih je več. In zdaj, ko tukaj izberemo recimo testni seznam in kliknemo na prenos, se izvede, torej se vsi ti kontakti prenesejo v izbran mailing seznam. Ne? Torej mi še vedno potem gremo v MailChimp, tam ali pa kakšen drug sistem, ki smo ga povezali, tam normalno, tako kot vedno, pripravite vso vsebino, jo pošljete, ampak prejemniki se pa samodejno oziroma preko te akcije dopolnjujejo iz Intrixa. Ne? Torej, tukaj gre za povezavo iz Intrixa v sistem za masovno pošiljanje. Lahko se ta povezava tudi ustvari direktno iz zavihka kontakti, torej ni nujno, da gre skozi kampanje, torej lahko ta korak preskočimo, recimo, če ne uporabljate ločeno kampanjo oziroma ne želite ločeno beležiti posamezne kampanje, lahko to povezavo uredimo direktno iz podjetja ali pa kontakto in vi samo tukaj potem naredite ta nabor, torej greste na filtre, naredite segmentacijo in potem tukaj kliknete pošli v MailChimp.
v bistvu potem s tem korakom samo dopolnjujemo bazo prejemnikov oziroma nek mailing seznam, ki ga imamo v sistemu za masovno pošiljanje pošte in preskočimo tisti del z kampanjo. Je pa tukaj tudi povratna povezava, torej lahko tudi prenašamo podatke iz MailChimpa nazaj v Intrix. Torej, če se recimo nekdo odjavi, recimo klikne tam na unsubscribe v mailu, ki ga dobi, se lahko tudi to zabeleži samodejno v Intrix. Sicer načeloma ti sistemi že kar sami urejajo te odjave, tako da bi ne rabite skrbeti, da bi, če je kdo odjavljen, da bi ponovno dobil nek mail, ker bo načeloma že sam mailing sistem to prepoznal in ne bo poslal maila odjavljenemu kontaktu, ampak lahko se tudi to zabeleži v Intrix. Torej lahko na samem kontaktu, v nekem določenem novem polju, tudi beležimo, iz katerih mailing seznamov je nekdo odjavljen. Tako da že lahko tukaj v tem koraku skozi filtre si tiste recimo izločite in vključite v kampanjo res samo tiste, ki pa želijo prejemati neke maile. Druga stvar, ki se prenese iz že poslane kampanje v Intrix, je pa statistika te kampanje. Torej, mi smo tukaj že poslali eno testno kampanjo. In če gremo tukaj na zavihek mailing, vidimo v bistvu celotno statistiko te poslane kampanje. Torej, tukaj vidimo, da je skupno število odprtih poslanih mailov je 25. Vidimo, da je 15 oseb od 18 odprlo pošto, 3 niso odprli. Potem vidimo točno po prejemnikih, torej po e-mailih, kdo in koliko krat je pošto odprl. Tukaj na desni strani pa vidimo neko statistiko vsebine, ki smo jo pripravili. Torej vidimo, da smo v našem mailing vključili neke linke, neke povezave in potem spet vidimo število klikov v teh mailih. Vidimo spet, koliko oseb je odprlo določeno povezavo, koliko ni odprlo nobene povezave, torej so recimo dobili mail, so ga prebrali, ampak niso pa nič klikali. Potem od spodaj vidimo po posameznih povezavah, ki so bile v mailu, koliko krat so bile klikane in tako dobimo nazaj podatke. Vidimo, katere vsebine so bile bolj zanimive, katere manj, katerim osebam recimo je bila zadeva bolj všeč, katerim spet manj in na tak način lahko potem prilagodimo neke nadaljne aktivnosti. Torej recimo tisti, ki so recimo veliko krat klikni na določen cenik ali pa kaj podobnega, se vse verjetnosti tudi zanimajo, za katero od teh zadev. Tako da ga lahko recimo pokličemo ali pa pošljemo neke dodatne kataloge ali pa kaj podobnega in potem spet prilagodimo neke nadaljne prodanje oziroma marketinške aktivnosti glede na statistiko, ki jo dobimo nazaj. Je pa tudi potem možno preveriti statistiko za posamezno osebo, torej recimo, če kliknemo na enega od prejemnikov, dobimo potem podobno statistiko tudi na nivoju posamezne osebe. Torej prej smo videli na nivoju celotne kampanje in spet tukaj, ko smo na kontaktu, imamo zavihek mailing. In tukaj zdaj vidimo točno za to osebo, spet kdaj in po kateri uri je se odprla določena pošta in pa iz katere kampanje ter kateri linki so bili odprti dejansko. Tako da spet vidimo za točno določen kontakt, katere vsebine so bile bolj zanimive in pa katere manj. Zdaj tukaj je možno še tudi mogoče nadgraditi. Ponavadi je to zadostuje, ta del, ki smo ga sedaj pokazali, torej povežemo zavihek kampanje z nekim sistemom za masovno pošiljanje pošte, dobimo nazaj statistiko, dobimo odjave. Eventualno, če bi želeli, bi pa lahko tudi glede na tisto statistiko že tudi Intrix samodejno kreiral določene zadeve. Torej recimo, da se že kar samodejno kreirajo neke aktivnosti, recimo skrbnikov kontakta za tiste osebe, ki so recimo odprli več kot 3 povezave. To sem se zdaj recimo čisto tako zmišljen primer, ki pa se seveda spet lahko prilagodi glede na vaše želje. Tako, to je glede teh povezav z mailing sistemi. Zdaj, če v zvezi s tem ni nobenih vprašanj, bomo šli naprej na reklamacije.
Tako, tukaj na zavihku reklamacije bomo pa pokazali, kako se lahko nadgradijo vnosi podatkov preko nekih mailov ali pa preko obrazca na spletni strani. Zdaj, koliko zdaj že poznate Intrix, da si veste, da se novi zapisi lahko ročno dodajo preko gumba dodaj. Torej, recimo, če imamo, če vodimo v podjetju neke reklamacije, lahko enostavno odpremo nove reklamacije, kliknemo na gumb dodaj, ker se odprejo določena vnosna polja, ki jih moramo ročno izpolniti. Zdaj bomo kot primer samo dodali eno novo reklamacijo. Torej, številka vidimo tukaj se samo dejno izpolni. Torej, tudi to je ena od možnih nadgraden. Tukaj se torej samo dejno številčijo zapisi. Privzeto je to v nekem formatu, kot neka štirimestna zaporedna številka in pa poševnica leto. Ne. Lahko se tudi prilagodi to avtomatsko številčenje, glede na nek vaš format. Potem izberemo vir reklamacije, torej ali smo jo dobili po telefonu ali preko maila. Vidimo, kdo je dodelil novo reklamacijo, samo da je to že izpolnjen uporabnik, ter spomnimo še potem, kdo je odgovorna oseba. Ne. Torej, v tem primeru izberemo uporabnika v naši aplikaciji, ki bo odgovoren za rešitev te reklamacije. Potem izberemo vrsto reklamacije, torej lahko je to neka zamenjava blaga, lahko gre za mehansko okvaro, napačen račun ali pa karkoli drugega. Torej izberemo, recimo, da je v našem primeru gre za zamenjavo blaga. Potem imamo datum, kdaj je bila reklamacija sprejeta. Torej spet se tukaj samodejno izpolni trenutni datum. Obvezno še določimo rok, torej do kdaj mora biti reklamacija rešena. In pa na to še izpolnimo vezavo na podjetje in pa kontakt. Ne? Torej, iz katere strani, iz katerega podjetja je prišel ta reklamacijski zahtevek. Smiselno je tudi izbrati tukaj kontakt, če ga nimamo, lahko pustimo prazno, ali ga pa že kar preko tega obrazca dodamo. Ne? Torej, tudi tukaj, ko izbiramo kontakte, imamo bližnico, torej, če tukaj kliknemo na nov kontakt, se nam kar že odpre znotraj tega obrazca vnosno okno, torej samo izpolnimo ime, priimek, ostale kontaktne podatke, kliknemo na shrani in se kontakt že doda v bazo ter na našo reklamacijo. Ne? Potem vnesemo nek opis, torej stranka ali menjavo dobavljenega artikla. In pa na koncu imamo statuse. Ne? Torej, v prvi fazi, ko mi onesemo neko reklamacijo, je v fazi sprejeta. Potem, ko ta oseba, ki je odgovorna za ureditev, začne delati na te reklamacije in predstavi status na v obdelavi. In pa na koncu, ko je zadeva zaključena, še klikne na zaključena. Ne? Potem se tukaj izpolni datum zaključka, lahko unesemo nek komentar ob zaključku in pa ko mi vnašamo novo reklamacijo, še lahko tukaj pošljemo obvestilo odgovorni osebi, torej v tem primeru, če to odklikamo, bo naša izbrana odgovorna oseba dobila mail, da ima v reševanju oziroma da mora rešiti novo reklamacijo. To je zdaj čisto nek osnovni postopek, kjer mi ročno dodamo nek nov zapis in sprožimo reševanje nekega reklamacijskega zahtevka. Zdaj, ti zapisi se lahko polnijo tudi avtomatsko. Ne? Prvi takšen primer je, da se kreira nek unikaten email naslov, reče se na parser naslov, preko katerega se v bistvu preko poslanih mailov že kar avtomatsko beležijo reklamacije v tale zavihek. Ne? Torej, mi na naši strani kreiramo nek email naslov tega zavihka, vi na vaši strani potem odprete ali pa uporabite že nek obstoječ mail naslov, recimo reklamacije afna vaše podjetje.si in v poštnem odjemalcu nastavite, da vsa pošta, ki pride na ta vaš email naslov, se samodejno posreduje še v Intrix, ne? Torej preko tistega našega sistemskega naslova. Zdaj, ko je vse to tehnično spostavljeno, dejansko vsak mail, ki ga vi dobite na tisti vaš mail, se samodejno prenese v ta zavihek in že kar kreira nov zahtevek. Ne? In zadeva zgleda tako, tukaj vidimo, da je že kar kreiran nov zapis in pa tukaj vidimo eno kuverto. Ne? Torej, če kliknemo na tole kuverto, vidimo celotno vsebino pošte,
vidimo naziv pošte, pošiljatelja in pa celotno vsebino. Zdaj, če bi bile tukaj še kakšne pripomke, bi bile tudi vidne v tej vrstici, tako da to teke. Tako da v bistvu vidimo že celotno vsebino maila, hkrati se pa je, če je spet ta prejemnik v bazi, torej spet smo tam, kjer smo povedali na začetku, zakaj je pomembno, da se sproti polni baza kontaktov. In zdaj, če mi odpremo ta reklamacijski zahtevek, vidimo, da so vsi ti podatki že izpolnjeni. Torej, ker je bil ta prejemnik z tem mail naslovom že vnesen v bazo kontaktov, se je kontakt samodejno nastavil. Prav tako se je samodejno nastavilo podjetje, na katerega je vezan ta kontakt. Samodejno se je nastavil datum, kdaj je bila reklamacija sprejeta. Potem samodejno se nastavi tudi vir e-pošta, ker aplikacija prepozna, da je bil zapis poslan preko e-pošte, to je zaporedna številka. Torej, prej smo videli, koliko pol smo morali mi ročno izpolniti, da smo vnesli nek nov reklamacijski zahtevek. V tem primeru pa gre ta zadeva popolnoma samodejno. Torej, mi v tem primeru imamo nekoga, ki skrbi za urejanje reklamacij, samo te zahtevke uredi, določi, kdo bo odgovorna oseba, torej klikne na tistega sodelavca, ki bo izvedla tole reklamacijo, mu postavimo nek rok, dokdaj mora biti zadeva rešena in samo shranimo. Torej smo si prihranili kar nekaj dela z vnosom, z nekimi ročnimi vnosi, prav tako je manjša možnost neke napake, zato ker sistem že samodejno izpolni vse kontaktne podatke, samo kontaktno osebo. In tako v bistvu enostavno spet z tremi, štirimi kliki, dejansko mi sprejmemo neko reklamacijo in jo že dodelimo nekomu drugemu. In tukaj v tem okno pa vidimo spet to sporočilo od stranke, lahko se ga odpremo, vidimo celoten opis ali pa si ga potem tudi zapremo, tako da nas ne moti, če je preveliko. In na tak način se lahko potem polnijo te reklamacije. Druga možnost je pa vnos preko spletnega obrazca. Torej, na podoben način, kot smo tukaj preko maila dobili novo reklamacijo, se lahko polnijo zapisi tudi preko nekega obrazca na vaši spletni strani. Torej, mi spet na naši strani pripravimo nek vmesnik, ki se poveže z obrazcem na vaši spletni strani in preko tega vmesnika potem samodejno dobivamo zapise v nek zapis. Zdaj, ni nujno, da je to za reklamacije, lahko so tudi popraševanja, lahko je recimo nek splošni ticketing sistem za neko podporo, lahko so recimo servisni zahtevki, karkoli. Torej, osnova je vedno, da se na spletni strani pripravi nek obrazec, tukaj recimo imamo en primer takšnega obrazca, kjer se spet uredijo neka poljubna vnosna polja. Zdaj, neka osnova je, da se vnese naziv podjetja, lahko se vnese tudi davčna številka podjetja, potem se vnesejo neki splošni kontaktni podatki osebe in pa nek opis, torej zakaj gre pri tem zahtevku. Zdaj, če je to neka reklamacija, imamo opis napake, če je to neko popraševanje, je samo okno za vnos popraševanja, lahko so ti obrazci tudi bolj kompleksni. Tukaj imamo, zdaj vidimo za primer nek bolj osnovni obrazec, lahko gremo globje, lahko se recimo z nekimi tukaj nekimi dodatnimi gumbi, dodatnimi meniji stranko vodi skozi določene obrazce, torej recimo, če gre za nek servisni zahtevek, lahko izbere recimo še, ne vem, vrsto stroja, vrsto naprave, tip naprave, servisko številko in vsi ti podatki se potem prenesejo v samodejno Intrix in jih že imamo na razpolago, torej spet mi imamo precej manj dela, hkrati je pa lažje za samo stranko, da nam preko nekega obrazca pododa oziroma pošlje neke podatke. Torej, ko imamo pripravljen ta obrazec, torej na spletni strani nekdo pride na našo spletno stran in unese naziv podjetja, unese naslov, številko in pa kraj, potem vnesemo svoje kontaktne podatke. Lahko tudi vnesemo recimo telefon in pa potem vnesemo še nek opis napake. Torej, recimo, želim menjavo
filtra na stroju. Sedaj, ko bi oseba na vaši spletni strani tukaj kliknila na gumb pošlji, se skozi tale pripravljen vmesnik že kar kreja nov zapis. Torej, na popolnoma enak način, kot se je preko e-pošte, se spet kreja nov zapis. Izpolnijo se vsi podatki, ki smo jih mi tukaj vnesli. Torej, tukaj vidimo, da smo vnesli naslov podjetja, in pa email kontakta, ne. In na podlagi tega, se lahko spet preko emaila preveri, če oseba že obstaja v sami aplikaciji in se že kar samodejno izpolni kontakte podjetja, ne. V primeru, da pa ni, je pa smiselno, da se seveda ti podatki vseeno nekje izpišejo, ne. Tako da lahko imamo dve možnosti, ali se že kar samodejno kreira novo podjetje in pa nov kontakt na podlagi teh podatkov, torej se tudi baza podjetij in pa kontaktov samodejno polni, ali se pa enostavno samo izpiše v nekem dodatnem polju naziv, ne. In potem mi sami preverimo, če oseba oziroma podjetje že obstaja v bazi, lahko potem ali jo ročno dodamo ali pa ročno potem ustrezno povežemo. Torej, na tak način, skozi spletni obrazec, se lahko potem polnijo podatki v samo aplikacijo, ne. Zdaj, tukaj še imamo dve vprašanji, vezani na to tematiko. Torej, prvo vprašanje je, ali je možno avtomatsko tudi dodati poslane priponke, kot so recimo slike v JPG, dokumenti v PDF, če so poslane od stranke kot priponke v mailu. Ja, je možno, torej lahko se zadeva uredi tudi tako, da se priponke maila enostavno shranijo kot dokument, ne. Verjetno je bilo to mišljeno, da se priponke iz poslanega maila shranijo tukaj v same dokumente. Torej, tudi to se lahko dodela, ne. V tem primeru se potem doda tukaj nov zapis, vidimo dokument ločen kot datoteko in pa hkrati se uredi vezava na podjetje oziroma kontakt, ki je poslal to pošto. In pa še drugo vprašanje je bila za servisne zahtevke oziroma reklamacije že narejena integracija z WhatsApp oziroma Viber programom ali s chatom na spletni strani bi bilo to možno. Z določenimi temi sistemi se da zadeva povezati. Tukaj sicer ni toliko odvisno od nas, ampak bolj od samega sistema, koliko omogoča povezave. Tako da zdaj, če imate točno neko konkretno zadevo v mislih, potem najbolje, da se kar obrnete na nas, lahko se pošlje neko povpraševanje na podporo, torej na podpora@intera.si in se preveri točno, kako bi želeli zadevo povezati, s čem in pa seveda mi potem preverimo možne rešitve. Se pa tudi da z določenimi temi aplikacijami vzpostaviti povezavo, tako da če nam nekdo pošlje neko sporočilo, se kar samodejno že kar kreira nek zahtevek, ne. Torej, sedaj smo videli, kako se lahko polnijo zapisi, torej preko maila ali preko obrazca na spletni strani. Drugi del te neke bolj napredne funkcionalnosti je pa potem odgovarjanje iz samega sistema. Torej, iz Intrixa mi lahko tudi pošljemo potem odgovor, ne. Torej, tukaj smo dobili preko maila neko povpraševanje ali pa nek zahtevek za reklamacijo in ko je bila ta reklamacija zaključena, lahko gremo tukaj zgoraj na zavihek odgovor in unesemo potem v bistvu odgovor stranke, ne. Torej, spet vidimo, da se je prejemnik samodejno izpolnil, torej to je mail kontakta, ki nam je poslal mail. Zadeva se je prav tako prenesla že iz tiste prvotne zadeve in tukaj se je dodal tam je odgovor, ne. Lahko seveda zadevo poljubno spremenimo, če želimo, lahko pa pustimo tako, kot je. Pošiljatelj vidimo, da je Intrix in pa mail pošiljatelja je podpora@intrix.si. Torej, tudi ta del se lahko nastavi po meri. Tukaj se lahko izpiše recimo ime vašega podjetja, lahko je recimo reklamacijski oddelek vašega podjetja, torej karkoli se lahko tukaj vnese kot naziv pošiljatelja. In prav tako lahko nastavimo nek poljuben mail, ne. Torej, oseba, ki bo prejela ta odgovor, v bistvu ne bo vedela, da je prišel iz Intrixa, ne, ker se uporabi vaša domena, vaš mail naslov in pa vaše ime, ne. Tukaj potem tudi se uporabi praviloma nastavitve vašega poštnega strežnika, torej uporabimo vaš SMTP strežnik, preko katerega v bistvu pošiljamo vso to izhodno pošto, tako da imate tudi sami nadzor na tem, kaj vse gre iz same aplikacije, ne.
Tukaj pod sporočilo, ko kliknemo na odgovor, se lahko samodejno že izpiše vsebina maila, ki smo ga mi prejeli. Lahko je tukaj prazno, lahko poljubno to tudi izbrišemo, če želimo. Načeloma pa lahko samo tukaj potem napišemo vsebino maila, torej pozdravljeni, vaš reklamacijski zahtevek je zaključen, recimo. Ne? Še bi lahko recimo dali neko ločilno črto, toliko, da se vidi, da se razmeji ta vsebina, ki smo jo mi poslali kot stranka in pa vsebina, ki je dobimo ven od podjetja. Tukaj od spodaj, recimo, za tem primeru to ni urejeno, ampak bi se lahko tudi neka noga kot podpis dodala. Ne? Torej lahko je nek logotip vašega podjetja ali pa kaj podobno. Ne? Lahko tudi gremo naprej. In tukaj uredimo recimo dinamične podpise, torej glede na osebo, ki je prijavljena v Intrix, ne? Torej glede na uporabnika, ki je prijavljen, se lahko tudi tukaj recimo izpiše samo njeno ime, priimek z kontaktnimi podatki ali pa kaj podobno. Ne? Tudi v odgovoru potem lahko dodamo neke priponke, recimo če želimo dodati neke slike ali pa kakšne druge dokumente, se dodajo kot priponke, na to pa samo označimo tukaj pošlji in pa zapis shranimo. In od tem primera se bo zdaj poslal na tale mail odgovor iz samega Intrixa. Ne, torej spet si tukaj lahko olajšamo delo, tako da ne rabimo uporabljati dveh ločenih sistemov še za pošiljanje mailov, ampak že kar direktno iz samega zahtevka pošljemo mail stranki. Zdaj sem si tukaj odprl nek testni inbox in tukaj že vidimo, da me že čaka novo sporočilo. Torej dobil sem odgovor iz Intrixa, tukaj je izpisan naziv, ki smo ga tam vnesli, vidimo naziv in ko odprem mail, vidimo vsebino, ki smo jo vnesli na ta reklamacijski zahtevek. Ne? Torej vidimo vsebino prejšnjega maila, vsebino maila, ki smo ga dobili od podjetja. In tukaj potem dejansko vidimo, da je izpisan kot pošiljatelj ime naslov našega podjetja. Ne? Torej na tak način potem poteka komunikacija preko maila iz samega zahtevka v do stranke. Tukaj je potem še tudi možno implementirati neke samodejne maile. Ne? Torej, v tem primeru smo mi poslali mail ročno, lahko so pa ti maili vezani recimo na status. Ne? Torej, tukaj vidimo, da imamo reklamacije v več različnih statusih, recimo sprejeta, zaključena v obdelavi in mi lahko nastavimo, torej preddefiniramo neke avtomatske odgovore, takoj ko se reklamacijski zahtevek oziroma kakršenkoli zahtevek dodava določen status. Ne? Torej, ko mi nastavimo oziroma tako že ob prejemu, lahko dobi stranka nek auto-reply v smislu pozdravljeni, prejeli smo vaš reklamacijski zahtevek in že pošljemo nek avtomatski odgovor. Ne? Potem recimo, ko nekdo shrani zahtevek v status v obdelavi, se spet lahko pošlje nek vmesni mail. In pa, ko recimo zaključi zahtevek, se spet lahko pošlje nek avtomatski mail. Ne? Torej, lahko so ti teksti čisto že samodejni in pa predefinirani. Lahko se pa vedno potem piše ročno, tako kot smo to mi naredili. Ne? Potem imamo še eno vprašanje, torej, če stranka ne odgovori na sporočilo, ki ga pošlje podpora, če je možno avtomatizirati opomnik, da je podporni zahtevek še zmeraj podprt. Zdaj, to je verjetno mišljeno interno. Torej, če smo mi v vlogi izvajalca in pošljemo stranki sporočilo in potem čakamo na nek odgovor. Ne? Tukaj sicer že govorimo o dvosmerni komunikaciji, ki je seveda tudi možna, to bomo pokazali pri naslednjem koraku pri servisih. Torej, mi lahko tudi implementiramo odgovore stranke. Zdaj, če pogledamo spet ta inbox, jaz sem tukaj dobil nek zahtevek, praviloma se je to zaključilo. Ne? Lahko bi tukaj tudi bilo neko vprašanje. Ne? Torej, reklamacijski zahtevek bo zaključen, ko dobimo od vas določeno informacijo. Ne? Torej, v tem primeru mora stranka odgovoriti in potem, če kliknem tukaj na reply, se bo avtomatsko poslal moj odgovor na tale mail, iz katerega sem dobil odgovor in pa hkrati vidimo tukaj v zadevi, da je neka zaporedna številka. Ne? Torej tukaj vidimo nek hash, letnica, zaporedna številka in to isto zaporedno številko ima naš zahtevek v Intrixu. In ko pride pošta v Intrix, se na podlagi te številke samo eno zabeleži že kar na ustrezen zahtevek. Ne?
Če slučajno ta številka ne obstaja, se pa kreira nov zahtevek. Torej, tudi to lahko automatiziramo, da odgovorim na tisto vprašanje. Če ni odgovor, recimo 3 dni od tega, ko smo mi poslali mail stranki, lahko dobi odgovorna oseba nek opomnik ali skozi kot SMS, lahko se kreira nekaj že nova aktivnost, recimo, da pokliče to stranko ali pa izvede neko novo aktivnost v zvezi z zaključkom zahtevka. Ne? Potem imamo še eno vprašanje, torej so predefinirani maili lahko v različnih jezikih, seveda lahko je več različnih jezikov, praviloma so lahko vezani na recimo državo podjetja ali pa na državo kontakta, lahko so se ločeno doda neko polje in potem vi na podjetju oziroma kontaktu izberete jezik, s katerim želite komunicirati in potem enostavno v predlogah omogočimo vnos več teh jezikov. Ne? Torej lahko recimo rečete, da imamo za Slovenijo maile v slovenščini, recimo za Hrvaško maile v hrvaščini, za vse ostale pa maile v angleščini. Ne? In potem se enostavno pogleda, Intex avtomatsko pogleda, kakšen jezik je nastavljen oziroma država in potem prilagodi te izhodne maile. Ne? Tako da tudi seveda obstaja tudi več jezična podpora in se lahko normalno na tak način dodela. Zdaj še bomo pogledali na podoben način, kot se vodijo reklamacije, recimo potem neka nadgradnja, so pa potem lahko servisi. Ne? Torej, servisni zahtevki se vnašajo na popolnoma enake načine, kot smo videli na strani reklamacij, torej lahko se vnesejo ročno, lahko se vnesejo preko nekega splošnega maila, spet recimo nek servis afna@vaše-podjetje.si, posleduje avtomatsko mail in se potem kreira servisni zahtevek ali pa spet preko obrazca na spletni strani, tako kot smo videli v primeru reklamacije. Ne? Torej, vnos je popolnoma enak. Tukaj potem, samo moment, da odprem en prazen servisni zahtevek. Tako, spet izberemo podobno kot na reklamacijah, te osnovne podatke, kdo je odgovorna oseba, podjetje, kontakt, ampak vidimo, da gre za bolj razširjen obrazec. Ne? V primeru servisa imamo praviloma tukaj v zadju tudi neko napravo, nek stroj, torej lahko imamo tukaj tudi seznam vseh stroja določenega podjetja. Torej že mi, ko izberemo podjetje in pa kontakt, se lahko tukaj nastavi odvisnost in se prikažejo samo stroje oziroma naprave tega podjetja. Ne? Potem izberemo tip, ali gre za nek redni servis, za garancijo ali pa eventualno tudi za reklamacijo. Potem imamo recimo opis napake, torej tukaj vnesemo, kar je potrebno narediti na samem servisu. V bistvu vidimo, da je zelo podobno kot na reklamacijah, ampak servisi se izvajajo praviloma na terenu. Ne? Torej reklamacija je lahko rešena iz pisarne, lahko rešimo preko telefona, iz skladišča recimo pošljemo nek nov artikel ali pa ga zamenjamo. Servisi so pa nadgradnja tega zavihka, torej tega tipa, ne? Ker gre praviloma neka oseba, vzame služben avto, se pelje do stranke, tam nekaj opravi, nekaj popravi in se pripelje nazaj. Ne? Tako da tukaj potem izberemo zraven vseh teh podatkov, ki smo jih imeli tudi na reklamacijah, še recimo zraven službeno vozilo, torej vidimo, s katerim vozilom bomo šli na servis. Potem izberemo serviserja, torej kdo bo tista oseba, ki bo šla na teren, mu vnesemo opis napake. Potem lahko določimo predviden datum in čas servisa in pa predvideno trajanje servisa. Potem imamo tudi predviden datum in čas zaključka. Torej, skozi te predvidene datume mi dejansko planiramo, kdaj bo nekdo načeloma šel do stranke. Ne? Seveda vemo, zadeve so žive, lahko se nekdo premisli, lahko odpove, lahko prestavi termin in v bistvu zato tukaj opredeljamo s tem predvidenimi datumi. Ako pa dejansko pride serviser do stranke, pa potem izbere ali pa avtomatsko skozi mobilno aplikacijo vnese začetek servisa. Ne? Torej, zato imamo ločeno te datume, torej predvideni datumi so ti predvideni datumi, kdaj bi naj zadeva se izpeljala. Tukaj, tale zadnji del je pa dejansko del, ki ga potem izpolni serviser. Ne? Torej, mi vnesemo v pisarni, spet kot dimo nek servisni zahtevek, neka oseba, ki skrbi za razporejanje servisov, izpomni, za koga se gre, za kaj se gre, potem določi, kdo in pa s katerim vozilom bo šel na servis in zadevo praviloma zaključi. Ne? Potem pa serviser dejansko, ko pride do stranke, lahko odpre mobilno aplikacijo, vnese začetek in pa konec servisa,
samodejno se tukaj, glede na vnesen začetek in pa konec, lahko tudi trajanje, potem izračuna. Ne? Torej, recimo, če smo bili pri stranki recimo od 10. do 12. ure, imamo tukaj potem samodejno trajanje 2 uri, potem vnesemo opis, torej nek opis dela, čisto kot nek tekst, lahko pa je skozi postavke. Ne? Torej, če smo mi na servisu, če imamo takšne tipe servisov, da uporabimo neke artikle, neke postavke, recimo, lahko potem tudi onesemo te artikle na servis. Ne? Tako da se lahko tudi recimo samo ena cena servisa izračuna. Torej, onesemo neke artikle, lahko so že predizpolnjeni iz šifranta, lahko jih ročno dodamo. Ne? Torej, recimo, če imamo v zadnjem šifrant artikla, se lahko že tudi cena samodejno nastavi. Potem lahko dodamo tudi nek popust, recimo. Ne? Na tak način serviser potem dejansko izpolni, kakšen material vse je pri izvedbi tega servisa uporabljen. Torej, lahko tudi dodamo, recimo, ne vem, servisna ura, da je to 80 evrov. Tukaj smo bili 2 uri in tukaj vidimo, da se je že ta kalkulacija kar samodejno izpolnila. Torej, glede na vnešeno količino in pa ceno, se je že skupna cena izračuna in glede na vse dodane postavke, ki jih tukaj dodajamo, se je že kar skupna vrednost postavk preračuna. Ne? In potem na tak način že kar dobimo neko skupno ceno servisa, ki na podlagi tega že kar lahko potem imamo podatke za izstavitev računa. Ne? Zdaj, sodelavec Marko je v enem od prejšnjih predavanj tem tednu tudi vam pokazal povezavo z app sistemi, tako da če smo povezani s kakšnim od app sistemov, recimo z Pantheonom ali kaj podobnega, se lahko te podatki že kar uporabijo in še že kar samodejno kreira neka glava fakture, ne, z temi podatki. Ne. Prav tako so lahko tudi recimo šifranti, ne, kot je recimo šifrant artiklo, že povezani tudi z ERP sistemom in potem dejansko se naredi ob kliku po izvedba v ERP, se izpišejo vsi nazivi skupaj z cenom. Ne, in tako lahko se vse spet doda te zadeve, ki jih je uporabil. Ne. In tako je status seveda opravljen. Torej, rekli smo, da lahko serviser upravi tudi mobilno aplikacijo. To pomeni, ko je pri sami stranki, odpre Intrix v mobilni aplikaciji, odpre svoj servisni zahtevek in ga tukaj zaključi. Je pa tukaj še ena možnost, torej, da se stranka kreira nek zapisnik servisa, ki ga tudi stranka podpiše. Ne? Torej, tukaj se lahko na same servise oziroma tudi na katerikoli drugi zadihek implementira nek izpis po vaši predlogi. Torej, ko mi izpolnimo vse te podatke, tukaj enostavno kliknemo na tole PDF ikono in dobimo izpis v potem neki naši predlogi. Ne? Torej, tukaj vidimo glavo podjetja, vidimo osnovne podatke stranke, številko, datum in pa kraj. Potem imamo vpisano zadevo, trajanje servisa, opis napake, opis dela in tako naprej. Ne? Podpis serviserja seveda samodejno. Tukaj pa imamo potem možnost za podpis naročnika. In zdaj, če se vrnem v moj inbox, vam bom takoj tukaj pokazal, kako zadeva izgleda. Torej, tako se odpre mobilna aplikacija. Serviser tukaj poišče svoj servisni zahtevek, torej gre na servisi. Odpre servisni zahtevek, torej tistega, na katerem se nahaja, torej pri kateri stranki je. Na to pa v naslednjem koraku lahko klikne na ikono izpis dokumenta. Ne? Torej na tem servisnem zahtevku lahko tudi v mobilni aplikaciji se izpiše dokument. Torej vidimo, da je v enaki obliki, kot je bil prej v spletni verziji. In tukaj spodaj je ikonica za podpis. Ne? Torej tukaj se potem samo klikne, se odpre okno, kjer se stranka podpiše in enostavno potrdi ta podpis za enim gumbom. V tem trenutku se servisni zahtevek zaklene za nadaljno urejanje, torej tukaj, če gremo nazaj, vidimo, da pri nekaterih zahtevkih nimamo ikonice več za urejanje, ne? Torej ni več tega svinčnika. To pomeni, da je servisni nalog podpisan iz strani stranke. Seveda, ko je zadeva enkrat podpisana, se več ne smeš spreminjati, zato mi tega dokumenta več ne moremo spreminjati. Hkrati se pošlje ta podpisan dokument lahko na e-mail stranke in pa recimo v kopijo nekomu v vašem podjetju. In zdaj, če odpremo en tak zahtevek, vidimo tudi tukaj od spodaj, da je status podpisano na da, torej vidimo vse zahtevke, ki so že podpisani, lahko jih tudi filtriramo, tiste morda, ki niso. In pa hkrati se tukaj shrani podpisan dokument. Ne? Zdaj, če bi ta dokument odprli, bi v
dobili isto predlogo, kot smo jo prej videli, s tem, da bi bil spodaj še podpis stranke. No? In na tak način potem lahko tudi implementiramo neko bolj napredno uporabo servisa, kjer na terenu v bistvu stranka podpiše nek dokument, ki se že kar potem pošle nekam na mail. Ne? Zdaj, tukaj je še ena zadeva, sicer na reklamacijah smo imeli nekako enosmerno komunikacijo z strankami, tukaj pa lahko tudi dvosmerno. Ne? To pomeni, da stranka odgovori nazaj na prejet mail, hkrati mi lahko potem spet pošljemo nek odgovor in potem se v bistvu celoten ta mail thread v bistvu vidi na samem zapisu. Ne? Torej, tukaj, če odpremo recimo en primer, zdaj, če gremo recimo na uredi, lahko tako kot smo na reklamacijah, gremo tukaj na odgovarjanje in spet tako kot tam, tukaj spišemo neko sporočilo, prejemnik se samodejno izpolni in ga potem samo pošljemo. Tukaj lahko imamo tudi neke predpripravljene odgovore, recimo iz šifranta, ne? Recimo za zaključek zahtevka, da ne pišemo mi vedno tistega teksta, lepo zdrav, zahteva številka, toliko pa toliko je zaključen, lahko samo kliknemo tukaj na predpripravljeno vsebino, ki se pa že tukaj potem izpolni. Ne? In potem samo popravimo ta tekst, ne? Recimo se damo nek presledek. In pa recimo dodamo še, če želimo nek poljuben tekst tukaj na koncu, če ne pa lahko tudi postimo tako kot je. Ne? Torej, se lahko spet olajšamo neke vnose za odgovore in že imamo pred pripravljanjem nekem šifranta. In spet, ko mi to pošljamo stranki, stranka dobi na svoj mail, nam pošlje odgovor nazaj in se potem ti odgovori potem beležijo od spodaj lepo v vezani vsebini teh servisov. Ne? Tukaj v zaviku e-pošta, potem vidimo vse, kar smo poslali ven, oziroma kar smo tudi dobili nazaj. Zdaj tukaj na servisih smo tudi videli, da smo izbirali vozila in pa serviserje. Ne? Torej, Intrex nam lahko tudi olajša planiranje oziroma pregled nad zasedenostjo. To pa naredimo tako, da vklopimo planer. Ne? Torej, tukaj zgoraj desno vidimo še eno ikono zraven urnika in ko klipnemo na to ikono, se odpre planer, kjer vidimo zasedenost torej, naših resursov, v tem primeru so to uporabniki, lahko so tudi vozila, lahko je, ne vem, spet kaj drugega, lahko je nek prostor, cena soba, karkoli. In tukaj na časovnici potem dejansko vidimo zasedenost. Ne? Tako kot na urniku so tudi tukaj posamezne aktivnosti ločene z barvami, torej vidimo recimo, da so servisi z violično oziroma modro barvo, sestanki so zeleni, naloge so oranžne. In tukaj potem vidimo na časovnici, kdaj je kdo zaseden. Ne? Torej lahko si odpremo zasedenost vozil in spet vidimo tukaj na levi strani seznam vseh vozil, in pa zasedenost glede na vnešene servise. Ne? To so potem tisti predvideni datumi, ki smo jih pokazali. Ne? Torej tudi tukaj na časovnici lahko mi recimo premikamo te zadeve, torej če vemo, da je to vozilo tukaj zasedeno, lahko zamaknemo zadevo za eno uro. Ne? In prav tudi zamaknemo predviden začetek servisa. Ne? Spet, ko planiramo recimo naprej, pa tudi vidimo, kdaj je neko vozilo zasedeno, lahko spet kar tukaj dodamo nek nov servis, recimo, ne? Spet označimo recimo od 12. do 2. ure, spustimo in dodamo recimo nov sestanek ali pa nov servis. Ne? In zdaj, če dodamo recimo nov sestanek, se odpre odnosno okno in je to vozilo že kar izbrano oziroma planirano na tem sestanku. In pa enako seveda za zasedeno serviserjo, s tem, da se potem tukaj na levi strani vozila zamenjajo z osebami, in spet vidimo, kdaj in v kateri uri je kdo zaseden oziroma prost. Ne? Torej, ko vklopimo planer, lahko potem tukaj zelo enostavno vidimo zasedenost in pa planiramo neke druge aktivnosti. Tako, zdaj za danes je iz moje strani to bilo vse. Zdaj nekaj časa bom še na voljo, če se morda pojavi še kakšno dodatno vprašanje. Zdaj seveda, tako kot smo rekli na začetku, vse te zadeve, ki smo jih pokazali, se še lahko seveda naknadno prilagodijo, dodelajo glede na vaše želje in na vaše procese. Tako da, če kdo pride na kakršnokoli idejo ali pa ima kakšno vprašanje oziroma
kakšen problem, ki bi ga rad rešil in je morda dobil tukaj kakšno idejo, seveda nas lahko kontaktira, da se potem dogovorimo za nek sestanek, pogledamo, kakšne so želje in podamo nek predlog rešitve. Ne? Tako da, kot že rečeno, nekaj časa še bom tukaj za morebitna vprašanja v nasprotnem primeru. Če vam pa vsem skupaj zahvaljujem za udeležbo in vam želim naprej še lep preostanek dneva. Ko imamo vprašanje gospoda Istoka, torej, če je zadeva uporabna tudi za vodenje lastnega voznega parka, vodenje servisa, javljanje napak na vozilih, termini registracije in servisa pri druge zasedenosti. Ja, seveda, lahko se implementira tako, da se doda nek nov zavihek vozni park, kjer vi unesete seznam oziroma vodite evidenco vseh službenih vozil, hkrati se na ta vozila potem lahko v nekih vezanih vsebini vodijo servisi, javljanje napak, neki termini registracije, lahko se tudi neki opomniki nastavijo. Ne? Torej, recimo, da vas Intrix nekemu skrbniku vozila pošlje mail ali pa SMS določeno število dni pred potekom registracije ali pa pred recimo nekim servisnim intervalom. Tako da to se da res lepo zapeljati skozi Intrix z nekim relativno enostavnim novim zavihkom in pa potem je pa spet od vas odvisno, kaj vse bi želeli vključiti, ter do kakšne mere zadevo avtomatizirati z nekim opomniti. Ne? Ampak absolutno se da to na tak način zapeljati.